pa smo kar noter že. Živijo, živijo. Danes je ponedeljek, ta veseli dan, vdaja. In nekoga moramo imeti seveda, ki je povezan s športom. In sem najdel enega hudega kolesarja, ne, ki je bil na olimpijskih, 5. mesto, pa na svetovnem, 3. mesto. Pa sem rekel, lej, zdaj v naši vdaji pridejo samo hudi mački, ne. Pa rekel, ja, jaz sem tudi hud maček, sem rekel, pa moraš prijeti. In z nami je Andrej Hauptmann, veliki kolesar. Živjo, pozdravljeni. Živjo. Bil sem hud maček, zdaj sem pa sam še kolesar. A ja? Ja. Zakaj pa? Leta? Leta, teža, tako da zdaj mi je že žena najhujša konkurenca, tako da je pa, bom rekel, še skor bolj lušten, kaj je bilo prej, kaj smo dirkali. Ja? Deva se malo sprehoditi po zgodovini, od zaljubljenosti do kolesa, pa do prvih zmag. Kako je šlo? To je pa že kar dolg nazaj. Oče moj je bil tak, bom rekel, ljubitelj kolesarski, navdušenc in je malo spremljal dirke, ampak nič tazga, da bi bil kakšen, bom rekel, tako, ko so zdaj rekreativni kolesari, ko so res nas poprofesionalci. In sva hodila malo po dirkah, pa sem jaz rekel, oče, jaz bi pa tudi začel, to je še prehmal, tako da... Koliko sva bila stara takrat? 10 let. Aha, ok. Po pa 11 sem ga imel pa dost, sem se posedel na vlak in sem se šel iz Domžal v... Na Ježico, takrat je bil kolesarsko društvo Roh, je imel tam zimske treninge in sem se šel sam upisati. Tako da sem pol pa pri 11 pa začel, bom rekel, trenirati, pa pol tudi takoj tekmovati, sicer v tih pionirčki so bili še takrat, zdaj so to dečki. Takrat sem začel trenirati in evo, pol pa kar nekako šlo vse, bom rekel, dosti hiter. Naprej in zdaj sem tle. Ti si tekmoval v kateri kategoriji? Več je, ogromno je teh kategorij, ne? Kolesarstva, je. Enodnevne? Ne, v bistvu cestno kolesarstvo, ne. Kolesarstvo v cestnem kolesarstvu, ampak vsi cestni kolesari tekmujemo v bistvu v vseh disciplinah, ampak najboljši sem bil, mu rekel, pol v starejših kategorijah. Mislim, v najvišji kategoriji, v profesionalizmu sem v bistvu najboljši sem bil na enodnevnih dirkah. Pač to je čist prirojeno. Tak sem se pač rodil in na več tedenskih dirkah z velik klanca mi ni šlo najboljše. In potem, rečva, največji dosežek je kva? Svetovno ali olimpijska? Kjera? Največji je medalja. Medalja je le medalja. Najbolj sem pa ponosen na to, da v bistvu na olimpijskih igrah sem bil najboljši, najbolj konkurenčen, ampak s 5. mestom, bom rekel, z leseno diplomo, mi rečemo, je bilo malo premala, ne. No, in takrat, ko si bil 3. v svetovnem, ne, a je ta informacija pravilna, da si edini z kolajno na svetovnih prvenstvih v Sloveniji, v kolesarstvu? Je ta trditev pravila? Ja, edini, ja. Edini. Noro, ja. Pa mogoče zadnji na svetu, ki je brez čelade dosegel. To mi tudi pove, ja. To zdaj ni več v teh časih, a ne, ko vse mlade učimo, da pač je obvezno imeti. Zdaj se ne predstavljamo več, da prišli na kolo sploh v tem prometu brez čelade, no, jaz sem pa zadnji kolesar, ki je dobil medaljo na svetovnem prvenstvu brez čelade. Takrat je bilo to še dovoljeno, ali kako? Lik dovoljen je bilo še, pa pil sem take prijatelje, da so rekli, če si pa profi, pa moraš biti brez čelade. Če si Jack, ne? Nisi frajer, a ne? Meni se je šlo, da nisem padel, no. In to koliko kilometrov prelaufate? Mislim, da je bilo tam okrog 270 kilometrov je bil ta svetovno prvenstvo. In koliko ur? Tam računi 41, 42 poprečna, lahko zračunaš 6 ur, 6 pa pol ur. Treniraš pa za tako tekmovanje na kakšen način? Ja, moraš kar redno. Ne, pol, seveda, pol, ko prijaš v, bom rekel, za tako tekmovanje, to ti je v bistvu služba. Cele dneve se sam s tem ukvarjaš, da si zdrav, da si čim bolj pripravljen. Treniraš
bom rekel, en dan na teden, načeloma imaš počitek, ki je lahko ali čist počitek, ali pa eno do dve ure regeneracije. Drugač pa od 2 do 6 ur so dolgi treningi, bom rekel tako, res efektivni na kolesu, ja. Plus še ostale stvari, ki v bistvu moraš cel dan sam zase skrbeti, pa paziti, da ne zboliš. Pa da... Ampak, če imaš to rad, ni težko. To je pa v bistvu res življenje športnika, ne? Ja. Samo to ja, živiš, pač, ne? Če hočeš biti uspešen, se moraš sam s tem ukvarjati, v glavnem samo s tem, da dosežeš pač tist, kar si hočeš, sposoben, ne? Ali pa kar hočeš, seveda mora biti pa še en kup drugih dejavnikov, ki vplivajo na to, da pol res priješ do tistega, kar si si zadal ali pa zaželel. In kjeri so ti vsi ti dejavniki? Sreča, pač sposobnosti, na začetku moraš biti pa psiha, pač ne, sposoben. Ja, pa pol mora biti pa v glavnem ful velik dejavnik, je pa to, da si pa res želiš, ampak ne samo želiš, ampak da tudi vse narediš za to, da bi bil uspešen, ne. Ja. Ko vsi vidijo uspešne ljudi, ne samo športnike, tako kot posota, ne. Sredotočen moraš biti pa skozi kljub vsem problemom, pa ki jih vsi imajo, pa ko vsi naletimo na težave, moraš narediti čisto vse, da boš te težave premagal, pa da boš dosegel ta cilj, ne. Sicer velikrat si poražen, ampak držijo te pa po koncu tiste zmage, tiste par zmah, ki rečemo, ki se ti zgodijo na velikih tekmovanjih ali pa... Kar res nekaj ja. Tehta, ne. Ja. Tam si imel eno zanimivo gesto, sem videl, malo sem si pogledal on konec v Lizboni, ne. Ja, pa ne vem, če bi zdaj kaj dosti ponavljali. Ja, ne bojamo ponavljali, lahko jo pokažem, ne. Ja. Kaj je to pomenilo? Zakaj je bilo? Ja, se pravim, profesionalizem, posel, delodajalci. Imeli smo ene dogovore o pogodbah prejšnje leta, ki se jih niso držali, pa smo pa dali na papir. In, bom rekel, v tem uspehu se je pri meni tudi, bom rekel, pogodba veliko spremenila. Papirno se pol v realnosti ni bilo čisto tako, ja. Ampak zaradi tega pol je bilo to vse sprostitev in aha. Tudi tako, meni so tako delodajalci. Jaz na svetovnem prvenstvu, v kolesarstvu je tako malo tak zanimiv šport, ni čisto običajno. Ne? Delodajalec je bil tuj, ja? Ampak na svetovnih prvenstvih po olimpijskih igrah pa zastopaš Slovenijo, svojo državo, ne? Se pravi v Slovenijo. In greš na svetovno prvenstvo, pride pa tudi tvoj delodajalec, ne? In ko tvoj delodajalec ti malo namigne, a ne, kaj bi bilo pa fajn, da bi ti lahko se samo malo po televiziji pokazal na ja? Prvih kilometrih dirke, a ne? Kar bi za njega bilo to zanimivo. Ne? Ampak tam pa pač... Tam sem po službi, bom rekel, slovenske reprezentance in smo se mi drugače odločili in pol tudi je bilo to en del tega, ne, gesta je bila, evo, sem jaz sposoben narediti nekaj več, kot se sam za 5 sekund po televiziji pokazati ali pa za pol ure, a ne, aha. V začetnem delu dirke. Tako da skupek je bila pa pol ta gesta, ki mi sicer ni v ponos, ne, pa ja. Tudi srečo, veliko srečo sem imel, da zdaj je to taka dosti velika kazen, ne, jaz sem pa tudi to brez kazni nekako uspel čez pridati. Okay. Gremo na en krajši glasbeni predah, pa prijemo nazaj. O, živo, živo. Pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Športno obarvana ura z bivšim hudim mačkom Andrejem Hauptmannom, kolesarjem, svetovnim prvakom, ne. Tretjem na svetovnem in... Ja, malo manjka, ne, ker čez tretji navoziš majce, ne, kol sarstvo je tako, da mu voziš samo majca, belo ne. Majco, Mavrič, z Mavrico ja. In si prepoznavan fejsta, ne. Tako da je velika razlika. Daj mi povej, kdaj so se začele zdravstvene težave? Zdravstvene težave nova, prav velika, ne. Ne bova velika. Na žalost, so se dosti hitro, ampak jih nekako nisem prepoznal, šlo je skozi tako, bom rekel, gor, dol. Kaj v bistvu tebe, utrip ti je prehitro ali kako? Ja, v bistvu aritmija je bila samo posledica, aritmija je bila, bom rekel, samo en tak pokazatelj, drugač moja taka
težave, najhujše težave so bile s črvesjem, ker sem imel tudi kar nekaj operacij. Aha. In sem mogel zaradi tega nehati, bom rekel, s svojim aktivnim nastopanjem, žal prekmal. Ja. Ampak zdaj sem v redu, lahko tudi kolesarjem, tako da sem še? Te slabe stvari pozabil. Ja, jaz mislim, da udarem sam, je bolj počasen posnetek. Aha. Ti je kaj žal, mislim, tiste je mogel kar orang zbiti, ne? Je vsazga, ne, ker pač to rad delaš, potem si uspešen in je bilo tako. Zdaj sem že malo pozabil, ampak fest hudo je bilo kar enih 6-7 let, tako. Aha. Je, kar nekako se nisem sprijaznil, sicer življenje gre naprej, ampak velikrat se spomniš, pa se pa skozi manjkrat. Zdaj se pa že cajt nisem s tem. Ja. In potem pride un tečen novinar in te tako začne, ne, potem spominjati te slabe strani, ampak pobral si se. Ja. In si zaštartil na novo. Na ja, imam to srečo, da sem še zmer v kolesarstvu. Zaposlen sem v kolesarskem društvu Rok. Uh-huh. Delam z mladimi. 17-18 let starimi kolesari. In je prav tako zanimiv. Zdaj je tudi ena taka generacija, ki so res vrhunski. Fantje so jih včeraj nastopali na mladinskem Paris-Roubaixu. To je ena taka klasika, ki jo verjetno tudi gledalci poznajo, ki pri profesionalcih 50-60 km tlakovanih, ampak res takih grdih tlakovcev. In ti nisi še šel, ne, na to? Sem šel. Sem šel, pa tudi do cilja sem prišel, tako da. Sicer sem padel, ampak sem pa končal dirko. Aha. Zanimivo. To je orang težko voziti. Orang težko, pa tudi tako, bom rekel, za mene najbolj navarna dirka. Tako da pol karata že res mačeka, ne, ker veš, koliko, ker vemo, da samo tistih prvih živi od te dirke, ne, ker sem malo več bolj izkušen, pač to dirko zajmaš malo z rezervo. Uh-huh. To dirko je pač toliko rizična, toliko se lahko toliko večji procent poškod. To je res nevaren. To spadcev je, lomijo se kosti, tako da. Je pa sigurno najbolj atraktivna dirka in tist, ki si res želi, pa ki ima predispozicije za tako, bom rekel, težko dirko, ne more, da ne bi razkiroval. No in oni so nastopili, kako se je? Oni so nastopili in en moj varovanc, dva sta nastopila z slovensko reprezentanco, en je bil 13. Ja. Ta najlažji, ki je v bistvu gorski kolesar, ki je zanj ga res, bom rekel, ekstremen uspeh, da je bil 13. Tist, ki je bil pa, bom rekel, ki je pa bila dirka, bom rekel, ker je trasa pisana njemu na kožo, je pa žal padel, podlegel tam. Uh-huh. Padcu in žal, že drug leta zapovrstjo padel, pa bo mogel v višjih kategorijah pol, ker mladinci so samo dve leti in bo pač mogel v višjih kategorijah iskati priložnost, ampak mogoče bo pa pol pri profih bolj uspešen. Okay. Smo Slovenci dobri kolesari? Slovenci smo vrhunski kolesari. Ja? Imamo, glede na to, da imamo zelo malo registriranih profesionalnih kolesarjev, imamo v res najvišjem rangu vsako leto do 10 kolesarjev in imamo na število prebivalca, mislim, da smo večkrat najuspešnejša nacija na svetu v kolesarstvu. Imamo pa sploh med rekreativnimi ali pa amaterskimi kolesarji, imamo pa skoraj vsako leto svetovne prvake. Ja. Pa če jaz primerjam kolesarstvo rekreativno 20 let nazaj, 25 let nazaj, pa zdaj, se mi zdi, ker sem veliko tekmoval tudi po Italiji, takrat sem rekel, tle pa je res rekreativnih kolesarjev, ne. Zdaj pa jaz mislim, da smo v rekreaciji skoraj bolj množični, kot pa te druge svetovne nacije, tako da Slovenija je kolesarska dežela. Izmed teh tvojih varovancev že čutiš kakšen potencial zelo vrhunskega? Jaz bom rekel, mojih varovancev, klubskih varovancev, jaz sem samo bom rekel, del tega, ampak so šli pa tudi čez moje, so pa Luka Mezgec, ki je zmagal etapo na Giro d'Italia, Jan Polanski je zmagal etapo na Giro d'Italia,
Simon Špila, ki je vozil v mladinskih kategorijah pri nas, ki je bil, ki je se kosal na največjih tekmovanjih s Frumom in pa s podobnimi, z najboljšimi na svetu, tako da če znaš kolesarsko društvo, je šlo kar nekaj teh, bom rekel, ki so zdaj svetovne klase, tako da... Ok. Pol je treba v tvojo šolo prijeti. V našo, klubsko. V klubsko šolo. je pa res kono, mi smo klub, ki delamo iz, bom rekel, iz začetniki, na poligonu, imamo 100 članov od dečkov različnih kategorij, mlajših mladincev, starejših mladincev, bom rekel, do 13 let profesionalna ekipa, pa imamo še prvo slovensko žensko profesionalno ekipo, na katero smo vsi seveda ponosni. Ne? Seveda ponosni, ja. Seveda pa organiziramo tudi, ko smo govorili od rekreacije, Maraton Franja, ki bo 10. do 12. junija, ki je, bom rekel, najbolj množična kolesarska prireditev v Sloveniji in pa tudi Delč ratuje tudi svetovno popularna, ker šteje za, bom rekel, za svetovni pokal rekreativnih kolesarjev, kjer lahko tudi naredijo normo, da se potem uvrstijo na svetovno prvenstvo amaterskih kolesarjev. Tako da letos organiziramo državno prvenstvo za vse kategorije, tako da... Se dogaja. Smo aktivni. Ok. Gremo na glasbeni predah, pa prijemo nazaj. Hopla, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Športno obarvana ura z kolesarjem Andrejem Hauptmannom, vrhunskim kolesarjem. Ne mi povej, kaj moraš imeti, da si vrhunski kolesar? Vrhunski, kaj moraš imeti? Najprej si moraš to res želeti, ne, kaj smajši. Ja. Pa pol počas gre naprej, pa kar naenkrat prideš, ne vem, sploh ni enega tega prehoda, ampak kar naenkrat pol... Se zgodi. Ja, zdaj pol pa verjetem drugi ocenijo, a si vrhunski ali nisa, ne. Kako je pa sponzori v tem poslu? A so ali niso? A jih je bilo včasih več? Zmer bi lahko bilo ful boljša, ne. Zdaj, jaz sem danes prišel tle v dajo, verjetem bojo telefoni ne pretrgoma zvonil in potencialni sponzor klicali, ampak ne bo tako lahko prideti na drese, ne. Ja. Ne, hecam se. Tako, kot posod v športu se pozna, ne. Zdaj je težko, preživijo sam res najboljši. Sicer se mi zdi, da nam nekak zaenkrat še gre, ampak kolesarstvo je skozi bolj popularen, športnikom imamo skozi več, skozi bolj, glede na to, da je sponzorov skozi manj, skozi bolj so tudi pri mlajših kategorijah starši, bom rekel, obremenjeni, ampak zaenkrat nekak funkcioniramo vsi, pa seveda stremimo vsi k temu, da bi bili še boljši, še bolj uspešni, ampak žal je zmer malo povezan tudi z denarjema, ne. Tok, ki je pač sponzorskih sredstv, tok bolj si lahko tudi profesionalen. Sploh pri mlajših kategorijah se gre tle za varnost, a ne, ker je treba kolesarstvo, smo na cesti in je treba ogromen postoriti za to, da smo sploh, da so kolesari, naši kolesari sploh varni. Čim pa se pol približuješ vrhunskosti, profesionalnosti, jih je pa pač skozi več treba vlagati, da je sploh imaš možnost biti tam. Pa še zmer pol si ali pa nisi, a ne. Če pogledava, torej 15 let nazaj, ko si še ti Orang treniral s svojim kolesom, pa danes, ko še vedno slediš trendom koles, kaj se je spremenil pri samih kolesih? Ja, zdaj imam boljši kolo, kot prej, zaradi tega, ker zdaj sem rekreativc, ker tudi takrat rekreativni kolesari so imeli mrzko še ne imel boljši kolo, kot jaz, ker sem bil tretji na svetovnem prvenstvu, ampak... bom rekel, je šel, kolesarstvo šel naprej, ampak tudi zdaj bi lahko s takim kolesem, ko sem bil takrat, lahko bil uspešen. Ja, tako da ni šlo to toliko naprej, da bi rekel, zdaj pa se to pa ne bi dal. Je seveda gre naprej, ker vsak hoče biti v koraku s časom pa biti moderen, a ne. Ja. Ni pa zdaj takih razlik, da bi rekel, da je pa ta pa 5 kil lažji. Ne, pol kilo.
Mogoče. Ker v kolesarstvu imamo sploh iz karbona, je pač takrat ni bilo še karbona toliko, ampak še zmer bi lahko bil, ne vem, svetovni prvak s podobnim kolesom, ki sem ga uporabljal takrat. Ok, ok. Povej mi še kaj v klubu s tem mladimi. Ja, sej, kot sem rekel, kolesarje imamo res veliko. Tudi sam se bolj mladega počutim z temi fanti, ki jaz treniram. V zimskem času, ko še niso treningi toliko intenzivni, tudi sam z njimi treniram. Zdaj, ko se dirke začnejo malo manj, pa malo prehitri ratajo. Uh-huh. Tako da po zimi je prav luštenic z njimi, da mal, bom rekel, podoživim tist, kar mi je manjkalo, ker sem prehmal nehal tekmovati. Zdaj pa pol se pa dirke začnejo, pa malo motivacije zmanjka za iti na kolo, kakšna kila je gor, pa čakam pol boljše, prehrano, boljše čase. Prehrana zdaj je slabša kot takrat, takrat si najbrž, da kar orenk mogel paziti? Ja, ker jaz sem bil tudi en takih kolesarjev, ki vsak si kolesarja predstavlja res tistega suzga, ki jaz nisem bil tist tipičen, skozi sem bil kakšno kilco, sploh pol v tujini, so v Italiji, ki so bili še bolj res obremenjeni s težo, sem bil skozi v prekršku, skozi so me nekako nadzirali. Ja. Zdaj sem pa prišel do izraza, sem gurman, sicer kdaj, ko se v kakšen klan spelem, rečem, zdaj bom pa res začel paziti, ampak mi nekako... Ne rata, pa se kar dober. Mislim, se počutim kar uredno. Okay. Andrej, sem še povej, če za vse mlade, nadebudne športnike, kam se morajo včlaniti, če hoče iti v torej zelo dober klub kolesarski? Kolesarsko društvo Rok, to smo, rekel, najbolj primeren klub v okolici Ljubljane. Vsak ve, da klikne na Google, Street Google, nas bo hitro najdel. Uh-huh. Naj pridejo do nas, sami hodimo tudi po šolah, če jih že mi ne bomo, že mi novačimo. Ampak če smo kakšnega spregledali ali pa pozabili ali pa na kakšno šolo nismo prišli, naj samo kontaktira nas in ga bomo z veseljem sprejeli v klub. In zdresirali. Ja, sej fanti so zdaj že toliko po internetu gledajo, tekmi so skozi na Eurošportu, tako da... Lahko vse že sam zveš, ne? Čisto vse ne, ampak velik pa. Ok. Andrej, hvala lepa, da si priletel. Hvala za povabilo. Še kdaj. Pa veliko sreče pri tem mladih, da bojo hvala, šlapali. Jo bomo rabili. No jo. Nam pa se bo pridružil ansambl, ne bom povedal kater, ampak se vidimo čez dobrih 15 minut. Ajde, čau.